Evo ga, Rok Cvetkov, zdaj smo v živo. Ja, pozdrav svoje oboževalce v Sloveniji. Vse pozdravljam. Če smo že v Sloveniji, imaš kaj oboževalcev tu ali misliš, da to bolj v tujini spremljajo to tvoje delo? Ne? Ma ne, jaz jih imam tudi tukaj precej. Uh-huh. Dostkrat dobim kakšne meseče po Facebooku pa po telefonu. Tako da so tudi pri nas dobri. Uh-huh. Monika Belucci ti je že te lajkala že na Facebooku? Ne, Monika Belucci sploh nima Facebooka. Ne, ali kaj? Ne, ne. Ona je pravi, da je malo v starejšo generacijo. Drugače pa imajo te igravci kar precej in jih imam tudi na Facebooku. Uh-huh. In se lajkamo dosti krat. Dobre. Zdaj mi pa povej, bomo kar šla takle, več jaz sem si pripravil par vprašanj, ne? Pa da ne bomo pisala, če sem že prišel k tep, kje sem to? V Brezovci. V Brezovci ste zdaj trenutno v moji postprodukciji. Uh-huh. To je tvoj Hollywood v bistvu, ne? Ja, tukaj imam tako, filmske hiše. Uh-huh. Filmske hiše. Dobre, pa mi je začel, lej, dejma kar takole, ne? Če začnemo direktno, ne, dobro, bila smo prej pri Moniki Belucci, ki mislim, da si malo zaljubljen v njo, mogoče se motim, ne vem, ampak vsem bi rekel, za katero igralko bi preskočil 5 gorečih avtomobilov, evo. Ma jaz bi preskočil 5 gorečih avtomobilov za vsako igralko, ti ni problem, če dobro plačejo. A za dnar samo, kaj pa tako ljubezensko, za katero bi... Ljubezensko bi pa za Jennifer Aniston, ona se mi pa najbolj ljubila. Zdaj si se moji punci prikupil, ne, ker nije tudi ona všeč, ne. Ja, meni je ni igralko všeč, no, jaz sem tudi... Poznam skoraj vse, tako da sem že vse videl živo in vem, kakšne izgledajo. Jennifer Aniston mi je pa res klasa za vse. Se pravi, za njo bi 10 avto preskočil, ne sem 5? Za njo bi kar 50 preskočil. 50? Aha, dobro je. Kaj če bi ti rekel, da si slovenski Evel Knievel, kaj bi mi rekel, da pretiravam ali ne? Ma ja, malo pretiravate. Si ga spoznal njega v živo? On je sicer pokojni že, ne? Ne. Pa si ga imel da željo spoznati? Zdaj bi imel, ne? Tako pa nisem sploh o tem razmišljal, kaj je bil še živ. Dobre. Je bil boljši kot ti? Ja. Ne vem. Ne veš? Tu pa ne vem. Dobre. Daj mi povej, za kaj mes v glavi, da si ti v bistvu edina prava domača naša kaskaderska zvezda? Se jaz to motim? A si ti edini sploh v Sloveniji, ko se s tem ukvarja, ali še kdo, pa jaz ne vem? Glejte, v Sloveniji se tako malo filmov snema, v bistvu jaz sem ostal še une stare generacije iz Jugoslavije. Ker v Jugoslaviji se je ogromno snemalo. In ko se je snemalo, jaz sem bil edini, takrat sem bil, sem obvladal te borilne veščine in sem dubil dosti krat delo. In s tem sem v bistvu tudi začel. In ko sem jaz začel, so tudi te legende, te stare, starejše kaskaderje so bili recimo tam po 15-20 let več kot jaz. In jaz sem bil 20 let, sem bil pred njimi, za njimi v bistvu. Ne? In te ljudi, ko smo mi snemali, to je bilo nas v Jugoslaviji, bomo reči tam 15 ljudi. Ne? In jaz sem bil edini iz Slovenije. Tako da jaz, ko sem z njimi snemal, nikoli oni niso hoteli kakšne mlade generacije učiti. Ampak vedno smo mi to vse podelali. In zmeraj so rekli, ni dovolj dela, mi bomo non-stop delali in ne rabimo nobenih učita. Ne? Jaz sem v bistvu že itak zaradi borilnih veščin sem znal in dosti stvari sem se tudi navadil. Od njih so tudi prišli dosti tuje kaskaderija, ne, v času juge in smo videli, kako se to dela in tam pač se navadiš vse. In tako sem jaz ostal edini. In potem se je Jugoslavija rasturila, ki je šla v Maloro, ostal sem v bistvu jaz edini iz Slovenije. V Sloveniji se pa itak ni nad snemalo, vse, kar se je pa snemalo, sem podelo jaz, ne, ker so bile kakšne take resne stvari, ker pa ni bilo kaj resnega, so pa lahko tudi statisti sami delali. In zato sem ostal jaz edini v Sloveniji. Ne. Ampak ti si v bistvu začel si pa v jugoslovanskih filmih kariero, ali ne? Ne, jaz sem, če lahko rečem, jaz sem v bistvu začel z Italijani. Ne. Z Italijani? Prvi film je bil Adio Italija. Z Bogom Italija, ne? Ja. Dobre. Nikoli ne bom pozabil, sem se prevračal z enim džipom. Takrat v bistvu niti izpita za avto nisem imel, ampak jaz sem to vladal že od majhnega. To veš, da je kaznivo? Ma ne, na snemanju ni bilo. Dobre, okej. Okay. Jaz sem prevračal ta džip, ampak sem bil tak trmas. Sem videl, sem mislil, če ti lahko, tudi jaz. Ne so me vprašali, če lahko. Pre tepe smo delali, sem rekel, ma lahko tudi to prevrnem, ne se usedem, jaz ga prevrnem. In takrat sem polje začel. To je bil moj štart. Adio Italija, to je bilo leta 80. In potem se je začelo, potem je pa bil tukaj Vojna in spomin, so bili pol
so me vozili ti Američani. Čak, mi živo je na spomin, ta nadaljevanka z Robertom Mitchumom, pa celim, celo gardo znanih, znanih. Robert Mitchum, kaj je bil on režiser? Aj se ne moram spomniti. To si jih spoznal živo? Mitchum, ja, si jih spoznal? Vse, vse. Kaj je rekel, kaj je rekel Mitchum? Ma Mitchum je bil... Pust Eli, pust Eli, kaj je Mitchum rekel? Ma... Je bil cool. On je zmeraj skrbel tudi za nas, če imamo dobre ščitnike, če smo zaščiteni. Aha, je bil taka dobričina, ne? Uh-huh. Jaz se spomnim tudi ta... Ka on igralc, ki je vjel te kaubojke, da se ga spomnim. Clint Eastwood. Clint Eastwood, njega to si spoznal? Ja, ja. Clint Eastwood, ko smo snemali... Clint Eastwood, da si spoznal? Ja, ja, ma to je bil, on je bil še mlad. Aha, smo snemali, no, dobro. On je bil tudi v Slavijan, da si snemal. Uh-huh. In... so nas poklicali v Italijo, so snemali mi iz Jugoslavije smo šli v Italijo. Uh-huh. In mi smo bili bolj bogi, ne? Oni so imeli vsi oranž ščitnike in to, ne? Iz Srbije so bili nekaj par kaskaderjev iz Beograda, so imeli pa res ene smešne ščitnike. In prišel on, jih je sam on v bistvu zaščitil, obleko in je rekel, zdaj ste tako delali, ampak je rekel, jaz bom vam poslal po pošti vsem ščitnike. Ker prvo pravilo je na filmu, da si dobro zaščiten, to sem se tudi od njega zapomnil, ne? Mm-hmm. Ampak jaz takrat nisem niti vedel, ne del, on ne kaj, on je se pol, čez en cajt sem jaz to pogruntil, kjer je ta človek, ne? In so res, te srbski kaskaderi so dobili vsi ščitnike od njega, jaz jih nisem dobil, ker ni imel mojega naslova, ne? Sicer on je poslal za vse nas ščitnike v Beogradu, tem kaskaderjem, bi mogli oni potaliti nam, in oni potem so se zmena hvalili, kako ime Clint Eastwood poslal. Sem rekel, ja, takrat je on rekel, da ja, rekel, ja, poslal je, ne? Ampak za nas, jaz pa vem, da je poslal za vseh nas, ne, ki smo bili tam. Ampak oni so si jih med sabo ene, dva, tri podelili in drugi nismo neč dobili. Tako da še dan nas jih hranijo. Ampak večinoma so že pomrli, ne. Ene 3-4 leta, on ta zadnji, ki je umrl, mi je rekel, da prav, znaš ono, kad smo snimili, bile so za sve ščitnike. Ali mi smo bili pokvarjeni, pa smo se sve za sebe vzeli. Drugač pa, če se ne votim, je pa ena taka prava ta, bom rekel, ena štala, če rečem, je bila pa Jean-Claude Van Damme, pri njegovih začetkih, tale film, ko si rekel No Retreat, No Surrender, ker mislim, da je on še bil negativc, si pa ti pil v čast njegovega novorojenega sina, ne? Ja, res je, to se pa, one, to, ko smo snemali, to smo bili vsi krati isti, ko smo snemali takrat, on je dobil sina. In potem smo mi, je nas povabil vse, dva dni ni bilo snemanje zaradi tega, ker je dobil sina, in so se ga vsi napili razen jaz, ne, jaz ker ne pijem alkohol, jaz sem se delil, da pijem, ampak ga nisem pil. Ampak kaj se je pol potem zgodilo? Lani smo snemali en film Faccia di Angelo. In v tem filmu je ena Ilarija Zamproti in Nenata sta make-up specialne za masko, ne, maskeri. Nisem pa vedel, da je Nenata že na vseh projektih bil masker. Nekar mi ta punca poveč, da je pač ona poročena za sinom od Jean-Claude Van Damme. Jaz sem rekel, aha, rodil se je takrat in takrat, a ne, jaz sem šel to, ko sem zavisnil, da rodil se je takrat in takrat, se datume, in ona mene gleda, kako pa ti to veš? Sem rekel, veš kaj, snemali smo tam, pili smo tam, to, sem rekel, ko se je on rodil, jaz sem bil z njegovim fotrom, ne? In nje ni bilo nič jasno. Je rekla, pa veš, da je to res prav, to je on meni že pravo, ampak ga bom je zdaj poklicala. In ona ga je poklicala in je rekel, pa seveda se poznamo. Je rekel, to je bil dan, ki ga nikoli ne bom pozabil, ne? Tako da smo pol full friendi ratali s tole žensko. Pa za se tepla ga je z Van Damme vidva, tako ja. Malo za hec, za šalo. Ja, ja. Pa, ja. Kdo je boljši? Ti ali on? On je boljši, ki je. Je? Ja, ja. Kaj špago znaš narediti? To njegovo znano špago? Ja, zdaj nema. Včasih sem tudi jaz naredil špago isto ko on. Pa kaj imaš zen pas? Mislim, imaš kak to od org na hard? Si te veščine vladal, mislim. Kaj imaš zen naziv? Ma ja, naziv. Prvi dan, drugi dan, tretji dan. Jaz bi imel drugi dan, sem jih nisem delal, ne. Aha. Jaz sem bolj te, pol jaz sem šel v film in sem pač v filmu ostal, bolj karate me več ni zanimal, ne. Karate sem treniral bolj zase, tako kot vsi drugi, to, kar sem rabil. Dobre. Zdaj pa tole gledam, ne, da si delal tudi s Sylvestrom Stallonom, pa Nicolasom Cageom, pa Schwarzeneggerjem, Landgrenom, tem Van Damme, ko smo ga omenila, Chuckom Norrisom, Jasonom Stathamom, Jackiem Chanom, ne. A to sam delaš ti z njimi, pa oni nimajo pojma, kdo si, ali ste dejansko vi, ne vem, prijatelji, da ti rečejo, ej, Rok, kak si? Ali pa Rok, kdaj se boš vrnil, ali pa gremo pit, ali kdo je ta Rok, kaj je to, to je en kaskader, kak je s tem, jih res poznaš, ali... Potem mi povej iskreno. V filmu se mi poznamo, ko v tistem trenutku se mi poznamo vsi.
ker pač mi sodelujemo skupaj. Ja. Jaz njemu svetujem, kako on naj dela. Uh-huh. Če se jaz stand koordinator, ne? Jaz mu svetujem, kako on naj naredi zadevo. In on se mi popolnoma podreji, tako da me vse posluša, ker mu jaz naredi, jaz sem za njega v bistvu Bog. Pol si ti rekel, vem, da mora rit za ženske kazati, kaj? Ma ne. Ti si to bil kriv? To... A to ne? Aha, dobro, dobro, okej, okej. Dobro, dobro, dobro. Tako da jaz, za igralce je stand koordinator v bistvu na snemanju Boka. Ne? Uh-huh. Ker stand koordinator je tisti, ki je komandira na svetu, ne režiser. Uh-huh. Ne? Kadar se, govorim, kadar se snemajo akcije. Uh-huh. In ko mi snemamo akcijo, pač stand koordinator mu reče, lej, to in to moraš narediti, in on pride se pri meni posvetuje, aj tako v redu, aj to, in smo zmeram na, smo tudi na tija, ne. Uh-huh. In jaz bi rekel, bolj problematični so oni igralci, ki so nizke kategorije, ki sploh niti ne vejo, kaj je stand koordinator, in ne poznajo, ne. Uh-huh. Oni, ki so pa profi, so pa čist druge. Jaz se spomnim, ko smo snemali Peacemaker za temle... Klunijo. Uh-huh. Bili dol v Bitoli. To se pri nas snemali, v Jugoslaviji, ne? Makedonija. Makedonija, aha. Makedonija pa na Slovaškem. Uh-huh. Ko se je ta film snemal, George Clooney ni hotel iti v apartma za tele, so imeli, oni so imeli rezerviran apartma za njega posebej. Uh-huh. On je rekel, ne, jaz bom te z ekipo. On je košarko igral z ekipo, jedo, pil, ven hodil z njimi, uh-huh. Ko da ni zvezda, ne? Jaz sem sam usta odprl zdaj, ne? Usta sem odprl in tem še sam gledal, vrlo nič več govoril, ne? Dobre. Ma ne, se niso, oni so, res, oni so take, preprosti, niso, uh-huh. Kolikor eni mislijo, da so nedostopni, ma ni uh-huh. Res. Recimo, evo, zdaj sem snemal z Novom Ivaca, ne? Tu to je odijani film, ne? Ja, je, uh-huh. Daj smo snemali to in jaz sem rekel, ja, jaz sem rekel, žena me je naročila prav, daj se saj z njo slike, ne? Ma tu je, uh-huh. Sem rekel, ej, to je tako narodno, ti ne moraš te priti, vez, daj sem pa s tabo sliko, ne? Sam jaz se bom stavil pa sliko, veš? Dobro, dobro, okay. Jaz nisem nič, ne, aha, to sem une, ne. Aha. Ona te pride tako, zdaj z njo snemaš in da se mora zdaj z njo slikati. In pol, jaz se rekel, ali bom rekel, pa zdaj, se rekel, žena mi je naročila, da se mi dva morava slikati, ne. Uh-huh. Ma ja, rekla, ni problema, sem ova, a ne, prav pride, posebova, ne. In sebova in to je ostalo pred tem sebova, ne. In zdaj, kako je spet reči, zdaj, ko snema, ne, ker ona je bila tako, iz seta direktno v mečko, no, uh-huh. V Mercedesu in je odpeljala. Uh-huh. In kako jaz naj naj rečem, da se pa mi bila slikala. In tako je ostalo in se nisva slikala. Razen to, da mi je ostalo v telefonu, ker sem nekaj pač poslikal. Uh-huh. In je tako, ampak če mi rečem, da s temi igravci, ko si, če ti rečeš, da se hočeš z njimi slikati, to jim ni lih, ne to, da jim ne bi bilo všeč, ne, sam njim je neprijetno. A veste? Uh-huh. Vse, on bi se slikal vse, sam njim je neprijatno, njim je najbolj, da se slika z njim, da on niti ne ve, a ne? Uh-huh, uh-huh. Ampak, da se ti slika z njim, en te mora drug slikati, a ne? Vse en ga moraš imeti na samo, da te lahko slikati. Ja, veže, veže. Uh-huh. Da mi povej, presno meno tudi Jackie Chana med temi, ne, znanimi, pa se on rabi kaskaderja, ni on znam potem, da vse svoje prizore sam posnaje, pa da se je polomo v bistvu ma, večkrat kot kaskaderi, ma, no? Jaz sem ga že petkrat na svetu videl, se je polomo. On no, sej. Ma, on je faca, se res, on se sam dela, ne, sam, uh-huh. Ne more pa vse kaskaderske scene delati sam, ne. Recimo, če je on kaskader, je tudi oni drugi kaskader, ki je z njim. Uh-huh. Koliko ljudem je on nose razbil, on je prišel na snemanju, je, ker to imaš tako, ne, ono moraš centrirati, yeah. on pokaže, ta drugič se spozavi, pa mu nos razbija, ne, in on začne kri in reče, ajde, bež ti stran, daj mi drugega kaskaderja, ta je slab, ne. A veš, on reče, da ta je slab. Ja. Zakaj je ta slab, če ga ti razbil? A veš, če ga on ni centriral, ne. Ja. To mi ni bilo všeč pri njemu, drugače je ful. Pa je vidiš, da reče, vse na zajebancijo, ne. Aha. Jaz sem mislil takr, ko je to rekel, ko se spomnim, ne. Ja. Sem rekel, ma kakšna mona je to. Kaj to govori, da je ta slab, če ga je on razbil? Yeah. Recimo, jaz postavl bi še mene razbil in pom pa je slab. Mm. Ampak on je vse to na zemancu. Pa te je razbil? Ne. Si se mu omaknil pred saj. Ja, ja. Si ti imaš mali nos, ne? Te ne bi mogel, ne? Ajmo, kar veli se. A imaš slab? Ja. Dej mi povej, prej si omenil ta stand koordinator, ne? Kaka je razlika v bistvu med kaskaderjem pa med stand koordinatorjem? Glavna razlika. Čak, bomo zamenjala baterijo. Bomo zamenjala baterijo, čakaj.